po aromah na nos, tako sveže, malo bombončkasto bi jaz rekla. Še zmeraj najdeš to flintines, pa rahlo jaz najdem herbalne note. Ja, recimo šipon, ki prihaja iz Malega Koga, to je naš najstarejši vinograd, star 43 let na terasah, na srednje težkim tleh. Tako da res zato je vino tako kompleksno, elegantno, mineralno. Nekvalitetna vina grejo v zaton, da se skozi bolj pijejo kvalitetna vina, ampak se mi zdi, da manj teh vin se spije generalno. Se pravi, gre potrošnja nadol, ampak se dviguje kvaliteta vina. Recimo pri šiponovi penini ali brut penini mi je važno, da so malo bolj kompleksne, da imajo malo več telesa in zato jih dlje časa mešam na držeh. Pri aromatičnih, kot je muškatna pa traminčeva penina, pa bolj gledam, da so sveže in aromatične. In res hočemo pokazati čez naša Seven Numbers vina, kaj zmore naš terroir, ker res je fascinantno. Dobrodošli v podcastu Iz trte iz Lito. Danes med temi čudovitimi griči jeruzalemskih vinorodnih dežel v odlični družbi. Če povzamem, da najboljše stvari v življenju delimo z drugimi, potem v moji družbi z veseljem pozdravljam Darjo Peček. Lep pozdrav, enologinjo Puklavec Family Wines in pa Simona Česen, najboljšo somelejko Slovenije leta 2025, prva ženska z državnim naslovom. Res je, ja. Zdrava, hvala. Čast in veselje mi je in mislim, da je to en tak dokaz, da je vinski svet vse manj moški. In mogoče ste se kdaj vidve soočale, da sta rekli, to pa ženske okušamo malce drugače. Ja, mislim, da je res. Mislim, da smo ženske malo bolj občutljive na vonjave in tudi, ko degustiram vina z moškim kolegom, opazim, da sem mogoče malo bolj občutljiva na redukcijo ali neprijetne vonjave. Tako da ja, rekla bi, da nekako drugače okušamo vino kot moški. Načeloma ja, naj bi ženske bile malo bolj dovzetne za okus, za aromatike in vse. Ampak mislim, da je tle zelo stvar, kako se pač natreniramo. Da ni lih tako moško-ženski svet, ne, še zmeraj nismo psi, ki imajo res milijone in milijarde več vsega, ampak mislim pa, da je samo bolj stvar percepcija. Ne. Bi pa še zmeraj rekla, da smo bolj na moški strani kot na ženski, na žalost. Tako da probimo mogoče tudi s današnjim pogovorom spodbuditi več ženskega, nežnega spola k raziskovanju tega lepega sveta. Se absolutno strinjam. Ravno, ki si izpostavila to dejstvo, se vam je zdelo v vajni karieri, na vajni poti, da sta naredili kdaj kakšen korak, morali narediti korak več, kakor moški kolegi, da je bila kakšna stvar, če bi bila pa, kakor si rekla, na drugi strani, bi pa mogoče to bilo lažje. Ja, mislim, da je tle še vedno zelo veliko bolj moškim lažje. Mogoče se mi samo dozdeva, ampak bi rekla, da je moškim lažje. Še zmeraj so moški. Še zmeraj na koncu, ne vem, jaz velikokrat tudi izpostavim, ženska pač, če zanosi, 9 mesecev ne sme alkohola, plus še potem, ko doji. Se pravi, ona je kar naenkrat čez prste 2 leti ven iz tega foha. To je zelo dolga doba. Moški pač tega nima. Tudi če ima otroka, on še vedno lahko ima otročka in pije, oziroma degustira kakorkoli. Tako da ja, glede tega mislim, da smo malo na slabšem, če lahko temu tako rečem. Darja? Jaz se tudi strinjam s tem. Primer je, ko sem prišla na prakso v Kalifornijo. Delo v samem vinogradu in kleti je precej fizično zahtevno, tako da mislim, da se ženska mora dokazati. Ko sem prišla, sem pač začela delati v laboratoriju. V kleti je bila moška ekipa, ampak jaz sem prišla tam z namenom, da se naučim celoten proces pridelave vina, tako da sem samo iniciativno šla, prešati, pretakati vina ali filtrirati in tako sem se dokazala in pač začela vse delati in tako sem se najbolj naučila tega postopka celega. Tako da mislim, da se ženska mora malo bolj dokazati in pokazati, da to zmore. Več korakov. Seveda pa zmoremo. Ja, seveda. Absolutno.
Mogoče, če gremo čisto na začetek, k vajni strasti, vino je strast. Zakaj vino? Mora biti. Kje ste zbrali vino? Pa jaz bi rekla, da je vino mene zbral, ne the other way around. Meni je bilo najbolj tisti preboj v glavi, ko sem od istega vinarja, ista regija, ista sorta, 3 različne linije, opisi so enaki, zakaj so cene različne in ko probaš, vino je drugačno. Kako, zakaj? Ni mi bilo jasno, pač jaz sem z Gorenjske, pač ni vina, ne? Ni to neka okoliš regija, kjer bi bilo vino prisotno. Ne? In je bil takem preboj in potem pač ta zakaj je tisti, ki mene žene naprej, ne? Ker vino je pa never ending story. Karkoli gremo gledati, zadnje čase vse vinarje vprašam, katera sorta lesa oziroma katera sorta hrasta uporabljate za svoje sode. In večina tako, ja, ne vem, če sem bila v Nemčiji, nemški hrast. Ok, katera sorta quercusa je to? In pa morajo oni to raziskovati. In je tako ful zanimivo, kako never ending story, v katerikoli detajl se greš pičat, greš sam raziskovati. Ne? Tako da to. Ja, jaz sem pa po končani srednji šoli, nisem, če sem iskrena, vedela, kaj bi si počela v življenju, ampak me je vedno zanimala narava. Tako da sem se odločila vpisati študij hortikulture na Agronomski fakulteti v Zagrebu. In tako čez študiranje so me najbolj pritegnili strokovni predmeti iz vinogradništva in vinarstva. In sem se pač odločila za magistrski študij vinarstva in vinogradništva. Sem to končala, šla na prakso v Kalifornijo in tako sem začela prihajati v vinski svet. In ja, kot je Simona rekla, vino je res never ending story. Ja. In tudi ogromno treninga je potrebno. Zdaj, kako vidve? Vem, da ti tudi tečeš, da tudi, misliš, šport je tudi trening, da ostaješ v formi, v kondiciji. Prej si omenila brbončice, je treba trenirati. Kaj je recept? Ne vem, če je enostaven recept za vse. Saj ne morava midve se poenotiti, kakorkoli. Ja, tek je pri meni prišel spontano iz enega čistega joka, pojmo na polmaraton. Ampak ja, tako kot imaš ti rada naravo, kot te narava veseli tudi mene. Pač hribi, tek, če sem na morju, neki z morskega, kakorkoli, adrenalinski športi, pač so nekaj tisti, ki mi dejansko umiri mojo dušo. Potem pa vino nazaj napolni. In vsa ta zanimanje za vse zadeve, pač imaš potem tako glavo in se učiš in treniraš in vse, potem pa rabiš, da te pomirijo. Tako da vedno je ta balans. Tako, kot mora biti pri meni pri vinu nekako zbalansirano, tudi pač v življenju mora biti zbalansirano. Drugače pač. Gre do misli. Gre vse. Ja. Ti si tako ali tako v kleti, tako da predvidevam in predpostavljam, da ti te forme ne zmanjka, da je skozi konstantno. Ja, res vsak dan degustiramo, probavamo vina, mislim celo klet, recimo da z Lukom 2-krat na mesec probamo vse sode, vse tanke. Tako da ja, vsak dan treniramo in tudi sem degustatorka. Tako da okušam vina na različnih ocenjevanjih in se konstantno izobražujem. In pač, Ja, mislim, se brez treninga ne gre. Drugače padeš ven. To je tisto na koncu. Ko nehaš trenirati, ko te neha zanimati, začneš stagnirati. Ko začneš stagnirati, začneš nazadovati. Pač. Sam naprej pa gor, to je to. Ne moreš iti. Ko se ustaviš, je konc. Ne vem, tako, ko hoja v hrib ali pa tek, pač, ko se ustaviš, si bolj zmatran, kot si bil prej. Ne. Greš naprej, to je to. res. Darja, ti si v Puklavec Family Wines prišla iz Hrvaške. Kot si prej omenila, je že obogatena z mednarodnimi izkušnjami, kjer si se naučila, tudi dokazala, kot si omenila prej. V kakšno vinsko kulturo si vstopila tukaj? Mislim, da sem prišla v vinsko kulturo z dolgo tradicijo. Tu res ljudje cenijo vino in trud vinogradnika. In mislim, da je Štajerska Slovenija super v tem pogledu, ker vino je tu še vedno del vsakdanjega življenja. Tako da
res je super in ljudje so res posebni in imajo to ljubezen do vina. Bi rekla, da zadolžena si za šarma metodo v sami kleti, kaj so te neke posebnosti, trendi, v katero smer se zdaj orientacija gre? Najbolj pomembno mi je, da so penine sveže, aromatične in pitne. Zdaj tudi mi je važno, da so sortno prepoznavne. Recimo muškatna penina, mislim, da večina ljudi prepozna, da je not sorta Muscato Tonel. Pri ostalih pa odvisno, na katere detalje recimo gledam, je odvisno od penine do penine. Recimo pri šiponovi penini ali brut penini mi je važno, da so malo bolj kompleksne, da imajo malo več telesa in zato jih dlje časa mešam na drožeh. Pri aromatičnih, kot je muškatna pa traminčeva penina, pa bolj gledam, da so sveže in aromatične. Tako da je odvisno, ker jih imamo zdaj že veliko različnih in pač odvisno je od penine do penine, na kaj se bom fokusirala. Ampak fokus je, ker to tudi poudarja šarma metoda, to svežino in lahkotnost tih penin. Kaj pa pijejo najbolj ljudje, oziroma kje vidiš, da katere penine grejo najbolj? Najbolj je muškatna in sek, tako da Hrvaška, Slovenija, največ se že vedno pijejo malo slajša vina, tako da to so trenutno najbolj prodavane penine, ki imajo nekaj ostanka sladkorja. Obstaja zate, bi rekla, da veliko vina, nekaj, kar bi želela v svoji karieri doseči? Ja, za mene je veliko vino, ki me res navduši, ki se ga spomnim še veliko časa in pa ne more iti za arhivsko vino ali neko drago vino, pač važno je, da me navduši in da to vino še dolgo časa živi in navdušuje še druge. Tako da upam, da bom enkrat naredila tako vino. Absolutno, zagotovo, verjamem v to. Hvala. Simona, najboljša sommelijerka Slovenije 2025. Mislim, da vsi smo impresionirani in tudi presenečeni, oziroma sprašujemo se, kaj vse stoji v ozadju. Verjetno veliko neprespanih noči, predvidevam. Mislim, spanci je kar pomemben pri meni, zaradi tega, ker velikokrat kombiniram malo pomanjkanje spanja, zato da pač vse ostalo uredim. Tako da spanci je, kakor ga je. To je to. Ne bom rekla, da so neprespane noči, ampak definitivno pa zelo velik bitk v moji glavi, sama sabo. Kako vse skupaj cel življenje skombinirati. Ampak na koncu pa sem trma in če si pač nekaj zadam, si to zadam in pač fokus. Na koncu pač ta fokus mora biti. Če ni tega fokusa, tako kot ima Darja, pač fokus vino, ki hočem, da me pač navduši. Tako je pač pri meni bil fokus pač finale v slovenskem in zdaj naprej. Kaj pa je naprej? Zdaj naprej je svetovno prvenstvo, naslednje leto evropsko. Pa se pa bomo videli, kako smo se presenetili. Sommelijerstvo oziroma sommelierski tečaji so danes postali zelo izjemno priljubljeni. Ja. Bom rekla tudi v tistih, ki niso nujno iz branže, da bodo ostali v takem poklicu, kot si ti, ki sugeriraš oziroma svetuješ vina, jih okušaš. Je to postala neka modna muha, bi ti rekla, glede na to, da tudi na tej strani kadrov primanjkuje? Ja, primanjkuje kadrov generalno v gostinstvu, generalno v hospitalityju. Tle bi malo rekla, da mogoče je problem bil skozi zgodovino, da ne vem, kako je bilo pri vas, ampak recimo pri nas je bilo, če se kot otrok ne boš učil, boš pa na gostinsko, boš pa na takar ali pa kuhar. In nekako kar naenkrat pa je vsak mali otrok si mislil, to pa ni primeren poklic zame, ker je manj vreden. Ampak še zmeraj je to eden najlepših poklicov na koncu. Ali kuhar, ali natakar, ali receptor, karkoli. Zaradi tega, ker ti si tam gost, ti gostu polepšaš dan. To je meni nekaj najlepšega, ker gost pride malo slabše volje in odide od nas ful dobre volje, pa niti ne veš, kaj si naredil, ker si samo opravil svoje delo. Pa je lahko samo, da si mu postregel eno vino, mogoče predstavil to vino malo drugače, kot si zamislil. Mogoče mu dal neko spodbudno besedo, ne vem, samo, dober dan, kako ste?
pa je že dan lepši. A ne? In to je ves ta čar tega hospitalitija, da pač polepšaš dan. Če imaš potem ti zraven še vino, čudovito vino, ni božjega recepta. Tako da, ne vem, meni je to bilo, tako je. Kaj bi že na začetku vprašanje? Če se ti zdi, da je someljejstvo, da so someljete kot tečaj, da so to zdaj modna muha, zato ker je vino priljubljeno. Vino je priljubljeno, ja, ampak istočasno se mi zdi, da nekvalitetna vina grejo v zaton, da se skozi bolj pijejo kvalitetna vina, ampak se mi zdi, da manj teh vin se spije generalno. Se pravi, gre potrošnja nadol, ampak se dviguje kvaliteta vina in potrošnja teh kvalitetnih vin. In vsak, ki gre naprimer ven, je pripravljen dati na mest prej, recimo 20 €, je zdaj pripravljen dati 40 ali pa 60, pa piti za to boljše vino. Tako da ta kombinacija se mi zdi ful dobra. Sami tečaji pa ja, meni je fajn. Meni je fajn, da je čim več teh tečajev, da čim več ljudi, tudi če niso v naši branži, da gre na tečaje. Zaradi tega, ker to ni samo vino, to ni samo dojemanje vina, to je dejansko dojemanje kulture pitja. In manjka bo tistih najstniških, če lahko tako rečem, zabav, kjer se ga napijejo z poceni alkoholom, več bomo pili dobrega vina, več bomo pili kvalitetnega alkohola generalno. In to je pa ves namen. Ne, da se ga mi napijemo z litrom, ne vem, slabega viskija, ampak dajmo res piti 2 flaši dobrega vina. Tako da ta varianta. In tako da ja, kar naj bo čim več tečajev, čim več naj se jih udeleži. Zaradi tega, ker pa je tudi tako, ko pride en gost do mene, ki ima veliko znanja, ki ga je dobil na tečajih ali pa sam od sebe, se s tem človekom lahko ful drugače pogovarjaš, kot sam z enim, to je belo vino, to je rdeče vino, to je ta sorta, to je ona sorta, ampak greš v detajle. In istočasno ti mogoče postavim neko vprašanje, ki ga jaz ne vem, rečem, ja, tega pa ne vem. Grem poiskati in on reče, ne, saj jaz vem. In ti on pove in je ful dober, ker je tako pa malo drugačen pogovor. Tako da kar naj, čim več. Kakšno je tvoje opažanje, Darja? Mogoče, ko si omenila kakovost, kvaliteta, Puklavec Family Wines absolutno slovi po tem, oziroma v veliko kleteh, pri pridelovalcih, to mora biti prva točka. Ja, kakovost nam je res na prvem mestu, ampak tudi opažamo, da potrošnja vina pada, ampak ljudje zdaj že iščejo kakovost, tako da se več pijejo kakovostna vina, malo manj se gleda na kvantiteto. Tako da ja, veseli smo zaradi tega, ker se začela res boljše prodaja vrhunskih vin, tudi buteljčna linija. Tako da ja, zdaj pa upamo, da bo vseeno se dvignila potrošnja vin in mislim, da bi mogli delati posebej na izobraževanju mlajših generacij o vinu in kulturi pitja vina, ker mi se zdi, da vseeno so se obrnili več na energetsko pijačo in mogoče žganje. Tako da mislim, da bi mogli introducirati tudi vinski svet med mlade. Zdravo. Hvala. Res je. To prav vsak. Omenili ste že eno točko cene. Kako so ti trendi kakovost pred kvantiteto. Ja. Ni pa vse tako enostavno. Zdaj, geopolitične razmere, vojne, ki se dogajajo, tudi nenazadnje pandemija je ogromno vplivala tudi na vinsko branžo. Kaj to pomeni na temu postavljanja cen vin in vsega seveda, kar temu sledi? Pač ja, moramo se prilagoditi trgu. Dosti kleti okrog nas so zmanjšali ceno, tako da moramo tudi mi, ampak poskušamo najti neki balans med ceno in kvaliteto. Mislim, da so naše vina res imajo dobro ceno glede na kakovost, tako da mislim, da je to tako, kako zdaj stoji, mislim, da je super. Mislim, da ni previsoka cena za naša vina, ker so itak vsak si jih lahko privošči. Tako da, ja, ampak je problem in upam, da se bo umirilo to vse z vojno in cenami, ker vse vpliva na nas in na proizvodnjo.
Simona, misliš, da gost tolerira te razmere, recimo, ko naroči vino v restavraciji? Odvisno. Zelo, zelo je odvisno od ljudi do ljudi. Ker določeni so še vedno navajeni nižjih cen, vmes so šle cene gor, ker je šlo povpraševanje gor. Tako da je zelo odvisno od ljudi do ljudi. Eni pač razumejo tudi višjo ceno, eni ne razumejo. Glede same cene je zelo težko karkoli rečem, ker nisem opeta v nek tak sistem, da bi vedela, koliko tukaj zdaj rabimo mi, ne vem, traktorjev, da pripelješ, koliko stane, naprimer, trgač in tako naprej. Tako da zelo težko govorim o ceni, a ne. Če pa z mojega stališča pogledam, je pa pri meni tako, ko probam vino, pač, če mi je vino wow, je pač kartica takole, ne. Če pa vino ni tisto, kar me res vrže na rit, je pa potem drugo. Potem pa je cena tudi tista, ki vpliva zame, ne. Tako da je zelo odvisno od posameznikov. Slovenija velja za eno izmed najboljših dežel za vina, tudi v svetovnem merilu. Kako vidve opažate, kje, kako stoji Slovenija na tujih trgih, na svetovnih trgih, med drugimi gosti? Večino naših gostov, ki pride, ali ne vejo, da Slovenija sploh je vinska dežela. To je prvo, ker smo tako majhni. Drugo je, da tisti, ki pa vejo, pa nimajo lih predstavo, kakšno vino imajo. Ker v tujini generalno gledano ni veliko slovenskega vina. 80% naše proizvodne vina se spije v Sloveniji. To pomeni, samo 20% gre ven. Koliko vi izvozite? Zdaj je okrog 30%. Okay, gre izvoz vse, se pravi, v tujino. Pa ste ena izmed večjih kleti v Sloveniji, ne? So določeni vinarji, ki se fokusirajo samo na ven. So pa določeni, ki večino dajo ven, nekaj ostane v Sloveniji, večina se spije v Sloveniji. Ne? In za tujce smo mi butični, ker nimamo dovolj velike proizvodnje s strani vinarja, če govorimo kot enega vinarja, da bi lahko konkuriral zunaj. Se pravi, mora res konkurirati s kvaliteto. Če ni te kvalitete in potem tudi na dolgi rok konsistence, tuj trg ne bo vedel, kaj dobi in bo nehal kupovati. Tako da tle je zelo vse skupaj štakljivo, recimo tako. Tako da ja, težki, smo butični, zelo butični. Ne moramo pa konkurirati. Zaradi tega, ker kogarkoli se pogovarjam s tujimi someljeji, 10 hektarjev, to ni nič. Pa večina slovenskih vinogradov je 10 hektarjev. Ko sem pa v Languedocu pri enem vinarju, on ima 1000 hektarjev, 17 šatojev, vse biodinamika, 3 šatoji, ki so njegovi top of the top, vsak šatov cca 10 hektarjev, eno vino. 10 hektarjev, eno vino. V Sloveniji tega ni. Dobesedno v Sloveniji tega ni. Kleti, te naše večje kleti, ki imajo recimo 100 hektarjev, so v tujini še vedno butične. To je ta razlika, ki si jo mi ne znamo zamisliti. Ko pri nas 10 hektarjev, pa smo mi že tako, a je to še butično, a ni več butično. To je vse ekstra butično. Ekstra butično. Tako da ta razlika. Darja, kateri trgi so za Puklavec Family Wines zanimivi oziroma kje vidite največji potencial? Zdaj največji trg je Hrvaška, Bosna. Tukaj največ vina prodamo, tudi na Nizozemskem, ampak prodajamo tudi Brazil, ne vem, Nemčija, tako da imamo različnih 15 držav, tako da, ampak fokus je največ se proda na Balkanu. Domači trgi. Domači trgi, ja. Da ne bomo ostale samo pri besedah, gremo k dejanjem. Tema. Simona, veliko govorimo o protokolih odpiranja steklenic, o protokolih uživanja vin. Daj nas popeli skozi tole penino. Kakšen je pravilen način? Se pravi, someljejsko uporabimo someljejski nožek. Kljub temu, da danes večina steklenic ima vedno te
kakrške, da jih lahko lepo odpreš, tudi recimo tle pri penini je da ga potegneš, pač mi načeloma se tega ne poslužujemo, ampak uporabimo nožek, ne? In lepo pač zarežemo in to folijo lepo odstranimo. Pri peninah je sicer meni vedno malo smotrno zaradi tega, ker ima vedno vse ostalo še zraven. Okay. In vsi tako se ovira. Potem pa jaz tudi recimo, kar razlagam vsem, je vedno tako, pač penina, mehurčki se delajo na zraku, a ne? Se pravi, zato vedno odprem, ga damo pod kot recimo 45, ker tukaj imamo sorazmerno majhen pretok, če pa mi to pojačamo, imamo pa tukaj kar malo več zraka naenkrat, a ne? To meni je manjša verjetnost, da ti bodo mehurčki počeli ven, a ne? Zato je vedno pod tem kotom. In zato tudi takoj, ko se odpre penino, nikoli ne daš nazaj gor, ne? Ker spet pa narediš čez malo zrak. Vedno fiksiraš s palcem, močna roka, in potem in potem vedno je tukaj 6 zavojev. 6. Nikoli v ljudi. In ta že zdaj skače ven. Potem pa vedno odpiraš, se pravi, stran od ljudi, in zamašek samo fiksiraš, ga tišiš noter, recimo, če lahko tako rečem, in spodnjo roko vrtiš. Ker drugače lahko zamašek tudi se zlom. Potem imaš problem z odpiranjem penine. Ta zvok je bil malo preglasen. Ne sme biti zvoka, torej Čim manj. Evo, strokovnjakinja, ti ocenjuješ vino. Vedno damo vino za probati. In sicer, ti si strokovnjakinja. In sicer z namenom, če slučajno je kakršnakoli napaka na nosu, v ustih, pač gost oceni, potrdi vino, oziroma ga ne potrdi. Te smem prositi? Seveda. Hvala. Komu se pa da za poskusiti, recimo pri omizju? Naročniku. Vedno se da naročniku. Zdaj, a je to moški, a je ženska, kakorkoli. Če, naprimer, Darja naroči vino, ona proba. Če naročiš Maša ti vino, ti probaš in potem se vino natoči ostalim. Zdaj, generalno gledano, načeloma še vedno najprej naj bi bile dame, sicer se tudi to skozi bolj, da ni potreba, da greš pač kot ti nareka omizje, se pravi, če je dama, gospod, pač vsem natočiš, če imaš pa slučajno čas, pa pač seveda še zmeraj damam prednost. No, ne. Okay. Zdaj malo o pridelavi. V kozarcu imamo šipon. Šipon je naša najbolj pomembna sorta in je res odlična sorta za penine in tudi za mirna vina. Ročno trgamo grozdje, prihaja samo iz enega vinograda, to je Mali Kog. Celo grozdje prešamo, kontrolirana je fermentacija z selekcioniranimi kvasovkami, potem pač odvisno, kako se odločimo, ali mešamo par tednov na drožeh vino, ali pač samo zori v tanku, preden ga polnimo v steklenice. To je klasična metoda, se pravi, sekundarna fermentacija se dogaja v steklenici in ta penina je zorela na kvasovkah minimalno 17 mesecev. Okay. Zelo intenziven nos na vonju. Mehurčki, drugače, kot vidimo, so tako ful drobni, velikih je, kar nakazuje na to, da je pač klasična metoda, ne? Druga fermentacija v steklenici. Tako mineralno, malo flinti, istočasno zrelo sadje. Taka, zelo vabljiva, pa bi rekla, zelo penina za spajanje s hrano. Ful bi šla jaz tukaj kakšnim mogoče tudi kakšnim tem poletnim rižotam z morskimi sadeži, mogoče tudi s piščancem, tako na nos mi tako ful prijetno diši. Ja, kompleksno. Ja, pa malenkost, kakor hoče biti petrolejasta. Ja, tako. To je tudi karakteristika šipona. Tako da dostikrat, če predolgo zori na kvasovkah, pridobi te petrolejske note. Sicer tega si ne želimo, ampak se zgodi. Tako da ja, mislim, da je zelo kompleksna
ima karakteristične arome šipona, to je zelena jabolka in tudi je flinti in mislim, da je res taka penina za spajanje z hrano. Ja, zelo tudi na okusu, te mehurčki so nežni, ampak tudi dolg po okus, tako kompleksno v ustih, je ful široka, istočasno pa še zmeraj ima vertikalnost, ni tista enostavna, samo pač sred poletja tamle se v tista velik stol dati pa uživati, ampak tako za ob debaticah, za ob kosilu in je tako res prijetna penina. Ta lokacija je odlična in pa še ena drugi. Ena drugi. A lahko že, ko pogledamo etiketo, razberemo, kaj bo v njeni notranjosti steklenice? Vem, da ljudje vedno sprašujejo, kaj naj izberem, stojijo pred policami vina. Včasih nas tudi videz razočara. Ja, jaz bi rekla, da so etikete ekstremno pomemben del predstavitve vina. Ker če ti daš na etiketo, zdaj iz glave imam Heimelbecka iz Argentine, od Riccitelja, kjer imaš gor narisanega nekega astronavta iz enega stripa, kakorkoli. Od tega vina jaz ne moram pričakovati nekaj ekstremno resnega. Ampak nekaj funky, drinkable, tako spontano, kakorkoli. Če pa etiketa, ne vem, tako kot so recimo te Seven Numbers, ka pač je preprosta, elegantna, kakorkoli, pa tudi pričakujem to od vina. Če pa etiketa tako funky, živahna, pa ne otročja, ampak igriva, potem pa tudi od vina to pričakujem. Mora biti eno z drugim. Ker če je etiketa preveč igriva in je noter zelo resno vino, se ne sklada. To je tako, kot včasih se zgodi, da na nosu ti da tako, wow, pa bi sam vohal nos, pa probaš v ustih, je pa sam tako, pink. Tako, kaj se je zgodilo? Kje si? Je prav tisto žalosten občutek, ali obratno, ampak lažje bi jaz preživim, da je nos bolj zadržan, pa v ustih potem tista širina, kot obratno. Tako da, jaz bi rekla, da je etiketa ekstremno pomembna. Jaz se tudi strinjam, mislim, da je pomembno, da so etikete za premium segment res take elegantne, prefinjene, tako da, ko vidiš etiketo, tudi pričakuješ, da boš imel posebno vino noter. Tako da, ja. Seven Numbers so zmeraj slovele po tej ekskluzivnosti, po tem premium, kot si ti prej opisala. Pred kratkim ste šli v prenovo. Kaj se je spremenilo? Zdaj imamo 7 številk, 7 vin v liniji Seven Numbers. Posebne so zato, ker vsako vino prihaja iz enega vinograda, se pravi vsi so single vineyard. Vsak vinograd je označen z unikatno kombinacijo 7 številk, to je Gerk vinograda in to tudi piše na hrbtni etiketi. Zdaj, enka pa sedmica so rezervirane za našo najbolj pomembno sorto, to je šipon. Enka je šiponova penina, ki smo jo zdaj poskusile, sedmica pa je šipon mirno vino. Zdaj tudi etiketo zaznamujejo črno-belo-zlati detajli in mislim, da to poudarja tudi premium značaj. Tako da ja, Seven Numbers vina so res vina, ki jim dajemo največ pozornosti v kleti in tudi so pridelane tako, da spajamo moderno tehnologijo z tradicijo. Se pravi, vsa vina razen penin zvarijo v lesenih sodih. Pa tudi k osnovni liniji samo v izjemnih letnikih dodamo še 2 vini, to so posebne trgatve. Trenutno imamo traminec, pozno trgate v letnik 2023 in Chardonnay ledeno vino letnik 2016. Tako da ja. To pa takrat, ko narava omogoči. Ko nam narava dovoli. Žal ledenega vina upam, da bomo še uspeli pridelati, ker spremembe podnebne so take, da ne vem, če bomo še kdaj lahko naredili ledeno vino, ker pač morajo biti nizke temperature za to, ampak mislim, da bo še vedno letnikov za neke dobre pozne trgatve.
Je tudi en trend, kot bi rekli, podnebne spremembe vplivajo definitivno na več faktorjev. Ne vplivajo samo na vino, ampak tudi bi rekla na okus pivcev. Zato, ker bi rekla, da je okus pivcev, da gre bolj na lažja vina, bolj na mehurčke tudi, lažja bela, lažja rdeča, nižji alkoholi, kar Štajerska ima. Tako da v osnovi pač Štajerska profitira. Preporoč Štajerske, mogoče. Ja. Upam. Ja, ker vinogradov, kakor tukaj vidimo, jih je ogromno. Tudi te terase in lege so izjemne, čudovite. Na pogled in na okuse. Tako. V liniji bomo poskusili še eno vino. Okay. Boš nas ti še čez ta protokol mirnih vin popeljala, Simona? Okay. Se pravi, tako kot prej, se pravi, tukaj imamo tega, ki ga drugače lahko uporabimo, ampak načeloma someljejsko ga ne uporabljamo. Se pravi, spet vedno zarežemo pod drugo tem, načeloma ne zarežujemo pod tem, ampak potem lepo zahakljamo nožek za temu in nožek lepo zdrsi po temu robu. In pa potem samo lepo odpremo. Potem pa tako, kot smo imeli prej pri penini 6-krat ti zavoj žičke, imamo tukaj 6-krat zavoj odpirača. Tukaj je tudi pomembno, da je zamašek v redu. Včasih se nam kakšen razdrobi, ali pa je to naša napaka? Mislim, načeloma, če se zamašek posuši, pomeni, da bi bil malo napačno skladiščeno. Lahko pa tudi pride zaradi tega, ker so pač stara vina in potem vina niso bila prezamašknjena. Kako se to pravilno reče? Ja, tako. Rekorkt. In potem pač lahko pride do tega. Ja. Takrat se potem uporabi lahko kakšen drug tip odpirača, ala Durant ali pa ASO, Butler Strands, ki nam potem dejansko pomaga pri tem, da lahko lepo odpremo, brez da se zamašek dejansko zdrobi. Če se pa slučajno še vedno zdrobi, pa potem filter. Ni druge opcije. Tudi to načeloma tudi to načeloma se ne sme zgoditi, da pač se flaša dotakne kozarca. Ampak danes smo malo sproščeni. Je v redu? Ja, super. Zdaj, ko smo že vsem nalili. Evo, prosim. Evo, te kar dan nazaj, da bo na sedanki. Ja, zdaj imamo šipon mirno vino. Letnik je 2024, tudi ročno brano grozdje, single vineyard, kot sem že prej omenila. Lega je mali kog. Ročno brano grozdje, hlajenje drozge, prešamo pod nizkim pritiskom, tudi kontrolirana fermentacija. In potem to vino približno en mesec mešamo na finih drožeh, da pač dobi na kompleksnosti in da je malo bolj resno. In potem seveda zori v lesenih sodih, 225, 500 ali 1000 liternih, pač kako se odločimo. Tale šipon je zorel 10 mesecev v hrastovih sodih od 500 in 1000 litrov. Tako da ja, mislim, da je še vedno mlad, ker smo ga stekleničili pred par mesecev, tako da puni potencial bomo videli za par let, ampak že zdaj je, mislim, da tako resno močno vino. Če primerjamo, naprimer, kjer letnik so imeli tukaj? 22. To pa je 24. Tako, že samo po barvi, ko primerjamo, sta ful različna. Če gremo penino gledati, je ful bolj na zlato. Ta šipon, sedanka, je ful bolj zelenkast. Zelo lep, tak živahen zelen odtenek. Po aromah na nos, tako sveže, malo bombončkasto bi jaz rekla. Še zmeraj najdeš to flintines, pa rahlo jaz najdem herbalne note. Ampak je tako, prav tisto tako poletno. Tle gremo pa zelo na poletno varianto. Če smo imeli tle malo več kompleksnosti, zato ker je tudi malo starejši,
mi pri tem osvežimo tako, poleta, ne, zdaj pa se lahko zdaj mi malo razpričamo in je to, ne, tako tisti babi čvek. Kaj pa kombinacija z jedmi? Kam bi to lahko? To bom prepustila strokovnjaki. Kakšen finger food bite si z kakšno ribico, lahko je postrv, lahko je kakšen losos. Shrimps, rakci. Ja, kaj tasga. Zato, ker ima mineralnost, ima tisto prijetno mineralnost. Zelo zeleno jabolko, jaz tu čutim v ustih predvsem. Mineralnost, zeleno jabolko, herbalne note, kako malo na tele šumi bombone te zelene, ki sem jih jedla po mojem lihene 15-20 let nazaj. Tako igriv, ampak na pozitivno igriv. Ker tudi vidiš, da ima potencial staranja, da se bo vse skupaj to šlo razvoj, da ni samo tisto, ki popijem, pozabim. Ampak ima več širine, ima tudi v ustih ima spet širino, ni samo tisto popijem, ga ni več. Ampak ima kar dolg pookus in tako zelo prijetno vino, no. I like it. Najstnik, ki se je že umiril, bo pa dozorel. Tako, Ja, kot rečem, tako je. Ja. Rabi da še ima- čas. Ja, je pa odličen. Hvala. Mogoče malo provokativno vprašanje za vse tiste, ki cenimo vino, oziroma niti ne vem, a se to sme ali ne. Led v vino. Pri meni je to tako, če tebi paše led v vino, kdo sem jaz, da bom sodila? Tako da izvoli. Izvoli. Če ti paše, če ti je premalo ohlajeno. Okay, če je premalo ohlajeno, je po vsej verjetnosti moja napaka. Če ti pa paše bolj razvodeneto, oziroma da veseljem piješ malo dalj časa. Ja. Poleti. Darja? Ja, se strinjam s Simono, samo nisem pristaš tega. Pač z ledom si razvodniš vino, tako da raje si ga, prej razmišljam si ga ohladi na idealno temperaturo, ko pa dodaš led, ampak ja, vsak odloča za sebe. Ja. Tudi ta percepcija temperatur vina, ob kateri temperaturi se je zdaj tudi spremenila, ker včasih so bile tudi sobe so bile bolj tople oziroma hladnejše. Hladnejše, ja. Hladnejše. In normalno, da si potem vino postregel ob drugi, Malo hladnejše, ob ja. malo hladnejši temperaturi. Ne? Danes se tudi to spreminja. Jaz sem mnenja, da lažje je vino otopliti kot ohladiti. Se pravi, boljše, da je vino bolj hladno in se sploh polet zelo hitro segreje, kot da dobiš pretoplega, ker pa je sem še bolj top. Pa je pa zelo težko ohladiti, pa ja, let in tako naprej. Ampak predvsem resno se zdaj dogaja ta cviček, da se zelo promovira, da se da let noter in tako naprej. Ampak cviček je že sam po sebi tako lahek, da dejansko ne vidim, naprimer, problema sploh. Ne. Tako da ja, ampak jaz bi rekla, rajš ga za 2 stopinji bolj ohladi, ker se bo tako segrel. Ja. V prenovljeno zgodbo linije Seven Numbers ste v bistvu v poglavec Family Wine stopili tudi za Simono z različnimi dogodki, nekateri so že bili, verjetno še kakšne promovirate oziroma jih boste organizirali. Je to tudi ena ta komunikacijska, marketinška moč, da to je tudi razlog, zakaj smo vse tukaj, ne, kar je meni veliko veselje, da tudi nekako pospremite prenovo te linije na tudi takšen način. Ja, odločili smo se za sodelovanje z Simono, ker je pač najboljša sogovornica Slovenije, pa tudi deli ljubezen do Seven Numbers vin z nami. Tako da ja, delamo na različnih ekskluzivnih degustacijah z večerji. In ja, Seven Numbers so vine namenjena Horeca segmentu, tako da želimo predstaviti vina gostincem in seveda ljubiteljem dobre hrane in vina. Tako da ja. Mislim, da ljudje, ki imamo radi vino, ki delimo to strast do vina, da zelo hitro najdemo skupni jezik. Tako je. Če nimamo nič drugega, pa imamo za pogovarjati se vsaj vino, tisto, ki nas povezuje. To je to. Imamo še kaj drugega. In združuje. Tako.
Nekoliko so se že dotaknili trendov. Veliko govorimo o Gen Z generaciji, ki drugače dojema določene stvari, tudi vino. Ti si že omenila, oziroma obe sta že omenili kakovost pred neko kvantiteto, časi so minili. Ja. Tudi percepcija večjih kleti, da je to samo na kvantiteti in litrca in to je to. Ti časi so že zdavnaj minili. Kako gledate v bistvu nove generacije, kako pristopajo k kulturi pitja? Mislim, da nove generacije, oziroma kakorkoli ti otroci, ki so bili v tistem času, ko je bila korona, lih v tistem obdobju, ki bi naprimer mogli začeti žurati, iti ven, se ga parkrat konkretno napiti, natreskati, pa potem nazaj postopno začeti s tem vinom, da so tle zgrešili en zelo pomemben del svojega življenja. Te zdaj dobiti nazaj, mislim, da je kar izziv, ampak generalno izziv globalno gledano. Ne? Ker se po celem svetu dogaja, da se pač količina popitega vina zmanjšuje. Ampak ja, mislim, da dejansko vsak človek ali pa večina ljudi pride v določene momente v svojem življenju do tega, da začne piti vino. Kakšno vino je drugo vprašanje. Na nas pa je potem, da imamo dobro vino za ponuditi in da pač z dobrim vinom začnejo. Ker potem ne bo tisto vino mi ni všeč, ker sem pil neko slabo vino, ampak ok, to vino mi je bilo všeč, bom probal še enkrat. Ne? Pa bom probal še enkrat in potem se pač navadiš. Mislim, da je to edini recept, ker zdaj neki ne vem, posteri, plakati, reklame, ne vem, če je to realno. Gre pa generalno gledano tudi zdravstvene organizacije in vse ostalo, da pač alkohol je škodljiv v vseh pogledih, kar se jaz osebno ne strinjam, zaradi tega, ker alkohol je del naše kulture, je del naše tradicije v celotni Evropi. Zato tudi povsod, kjerkoli pogledamo, vinogradi so bili že tudi 2000 let nazaj in več. Prva vina so že imeli Rimljani, pustimo kakšne, ampak so imeli in tako naprej in že pred Rimljani. In to je dejansko del naše kulture. In to je del tudi kulture, da se lažje sprostimo z neznanci, da lažje prebrodimo kakšno krizo, dokler alkohola ne začnemo zlorabljati. To je pa tista maja, ki pa pač mora vsak posameznik vedeti, kje jo ima. Tlemu pa noben zdravnik, noben medicinska sestra, brat, noben prijatelj, noben družinski član ne more reči, tle je tvoja maja, ker jo moraš sam ugotoviti. In na nas pa je pa tudi na someljajih kakorkoli, da pač, ko vidiš, da je ena oseba šla čez maja, reči, se opravičujem, danes je bilo dovolj, deva še malo vode, pa idemo spat, spi. Malo kakšnih proti hangoveru in to je to. Tako da izkoriščenje alkohola se mi pa zdi ekstremno škodljivo. Ampak tle pa... Mora vsak sam, kakor si rekla, določiti. Ja, tle pa noben ne more. Jaz ne moram tebi reči, Maša, samo še 2 kozarca lahko spiješ. Ne gre. Kako ti gledaš, oziroma vi v kleti gledate na to, kako prestreči te generacije, kako jim približati vino, ali so orodja, marketinški triki, družbena omrežja, kje jih najti? Ja, seveda. Tudi mislim, da je pomembno organizirati različne delavnice in vključevati mlade, približati jim vino in kulturo pitja. Zdaj postaja trend brezalkoholna vina. Nažalost, ker alkohol je vseeno hrbtenica vina, ki mu da aromatiku, polnost in če mu to z dealkoholizacijo odvzameš, dobiš, ne vem, vodo. Tako da... Sok. Ampak smo se 2 leta nazaj naredili nizkoalkoholno vino, to je pač naravni proces. Vstavili smo fermentacijo pri rumenem muškatu na 6% in pač dobili 70 grama sladkorja po litri in to je tako... pitno, sladko vino in mislim, da je torej za mlajše generacije
Zdaj smo na marketinški konferenci, smo imeli svoje 3 muškata, muškatov tunel, rumeni muškat, pa tudi 6%, in 6% muškat je zmagal. Tako da vidimo, da je res trend nizkoalkoholnih vin, ampak še vedno sem bolj za to kot brezalkoholna, ker še vedno imaš vino in aromatika je še bolj izražena, ko narediš na ta način vino, pač naravno staviš fermentacijo in dobiš sladkor. Trend pa je največ, kot sem prej omenila, se prodajajo sladka vina. Tako da ja, moramo slediti trendom. Kar je zanimiva kombinacija, nekaj po eni strani ne alkoholu, istočasno tudi zdravstvena organizacija ne sladkorju. Ja. Ampak tukaj je kombinacija, tako malo alkohola, pa še vedno malo več sladkorja kot običajno. Ja. Ta trend slajših vin. Ja, Ne gre eno z drugim. nekaj ne valja. Ampak Tak je. bi rekla, da pač mlajše generacije raje vzamejo slajša vina, ker so lažje za razumeti, lažje za piti, valjda. Človeško telo stremi k sladkorju, ne k suhim vinom. Ja. Tako da ja, tukaj je recimo opcija, je pa po drugem momentu v glavi vprašanje, kaj pa za resnega kupca potem, za resnega pivca, ne pa sladkor odpade, alkohol tudi ne želi lih 6% predvidevam. Se Smo imamo, pa tle. ja, imamo veliko različnih, tako da za vsakoga se najde nekaj. Tako. Predvidevam, da to vprašanje brezalkoholnih trendov vin velja tudi zate. Nisem za brezalkoholna vina. Vina ima alkohol. Pa generalno se mi zdi vino naj pač povre do konca, kakor naravno povre. Ker na primer tle povre do konca, ne? Kakor je lahko. Ja, kakor je lahko. Kakor je lahko, ne? In dobimo tako 2 čudoviti variaciji sladkih vin. Ne? Ker sta meni popolnoma druga zgodba, kakor klasično, če ustaviš fermentacijo. Ne? Zame pač, če se jaz obrnem na sladko vino, potem se obrnem na nekaj tacka. Ne? Se ne obrnem na te ustavljene fermentacije. Brezalkoholna vina pač, to je sok. Potem rajš pi grozdni sok, jagodni, jabolčni sok, kjerkoli sok, čisto vseeno. Ne mi nič od vina, prosim. Ker dejansko pa sem probala kar nekaj zdaj brezalkoholnih vin, ker pač na vsakem dogodku dobiš to. Razumem, da je trend, ampak po mojem bo šel ta trend tako, kot gre večina trendov. Se pravi, zdaj je gor, potem se bo pa to ustavilo in potem padlo. Zaradi tega, ker dokler dejansko ne bodo naredili nekega vina, ki bo imel tudi vse karakteristike vina z izjemo alkohola, potem to ne bo šlo toliko v promet, kot bi lahko šlo. Tako kot je bilo z brezalkoholno kavo. Brezalkoholno kavo pijejo ljudje, ki trenutno ali so že preveč kav, na primer, danes spili, ali imajo probleme z pritiskom, nekaj tasga, še vedno jim pa všeč okus kave. In če ti nimaš enakega nadomestka po aromatiki za kofeinsko kavo, potem ti ne boš pil brez kofeinske. Identično je s pivom. V enem momentu je bilo ogromno teh brezalkoholnih piv. Koliko dobrih brezalkoholnih piv pa poznamo in so še danes na trgu. Sprav, eno pivo od tiste množice, koliko je bil. In isto mislim, da se bo tle zgodilo z brezalkoholnim vinom. Sprav, zdaj je v porastu, se bo stavilo, bo padlo na tist 1 do 2 in bo naslednji trend prišel. Kaj bo naslednji trend? Pustimo se presenetiti. Bo pa tema že za naslednji. Tako. Za naslednji. Veliko krat, ko govorimo o vinu, ko ga analiziramo, je zelo priljubljeno, to pa ta teroar. In pol vsi najdemo v vinu, tudi nepoznavalci, ogromno nekih arom in se naučimo in se približamo vinu. Čeprav se zdaj, se mi zdi, vedno bolj nekako poudarja, kaj ti doživiš. Povej mi, kaj želiš ti evocirati v nekomu, kaj je tvoj občutek, kje ga spiješ. Tako kot smo prej rekli, tukaj se usedeš, pogledaš na te terase, uživaš, si pripraviš neko kombinacijo za spajanje, konec koncev vino doživetje. Ne? Ja, vino je doživetje. Teroar zame je seveda, se pravi, grozdje, se pravi, sorta grozdja, je iz kje prihaja, kakšna je klima, kakšna so tla. Ampak zame je najpomembnejši človek. Ker človek lahko naredi iz tega vinograda karkoli želi. Da, besedno. Zdaj lahko da prednost vinogradu in vinograd potem pokaže tisto svoje stvar. Lahko jo pa
zelo potisne dol in reče, jaz hočem, da je predstavljen. In so določeni vinarji, so določena vina, ki dobesedno povoham in točno vem, kateri vinar je. Mogoče ne vem lege, ne vem kogarkoli, ampak točno vem ta vinar je. Zaradi tega, ker ima ti svoj podpis čez vsa vina. Ampak to je tudi del terroirja. Vino na koncu pa pač tako uživamo. Kaj je podpis kleti Puklavec Family Wines? Ja, najbolj pomembno je, da nam Seven Numbers vina izražajo naš terroir, ki je res poseben. Terroir za mene je identiteta vina, ki daje aromatski profil vinu, pa tudi je važen človek, seveda. Tako da ja, recimo Šipon, ki prihaja iz Malega Koga, to je naš najstarejši vinograd, star 43 let na terasah, na srednje težkim tleh. Tako da res zato je vino tako kompleksno, elegantno, mineralno in res hočemo pokazati čez naša Seven Numbers vina, kaj zmore naš terroir, ker res je fascinantno. Veliko govorimo o uspehih vina, o uspeh letnikov, o tem, da se ohranja ta kontinuiteta. Kaj pa, ko recimo letnik ni uspešen? Ko pride podnebna kriza, v smislu, je prišla toča, je bilo nekaj, kar v vinogradu že, ki je ključen, kot ste rekli, pride do nihanja. V večjih kleteh ohranjanje tega ni takšna težava, bi rekla, ker imaš zalogo v končni fazi. Pa bi ti tudi rekla, da ti, ko poskušaš vina, da rečeš, kot si prej omenila, to je podpis vinarja. A lahko ti rečeš, ta letnik pa smo vedeli, da je bilo premalo sončne izpostavljenosti. V vinu se začuti, kakšen je letnik. Tako da pač, ja, vidiš. In če vinar nima tega, da pač proba držati iz leta v leto približno isti profil vina, potem ta nihanja občutiš, ekstremno občutiš. In so tudi določeni letniki vin, ki štrlijo na gor ali pa na dol. Dokler pač vino nima napake, je vino, to je to. Pač vse narava, vse ne moreš narave spremeniti, vse ne moramo zdaj reči, nehaj pihati, zaradi tega, ker imamo pač podcast. Ali pa ne vem, da bi dež padel. Nehaj pada dež, zato ker hočemo posneti, pol ure nam daj, pol ure. Ne gre, pač to je narava. In vinogradniki so ljudje, ki najbolj vejo, da pač na naravo ne moreš vplivati in jo moraš sprejeti in delati skupaj z njo. Ker če boš delal proti naravi, ne boš nič dol. Tako da pač delaš z njo in mi pa potem samo interpretiramo vino na najlepši način, ki je možen. Delo z naravo pa je vedno izziv. Je vedno izziv. Vsak letnik je drugačni, tako da je izzivno, ampak lepo delo. Tako da poskušamo izvleči vsakega letnika ono najboljše. Tako da, ja, ampak so veliki izzivi. Zdaj, zadnjih par let smo imeli srečo, tako da so nas pozebe, dobro, s pozebo smo imeli probleme, ampak toče so nas nekako zaobišle, tako da smo imeli sreče in dosti pridelka. Lani pa smo imeli rekordni pridelek, tako da imamo zaloge zdaj, še vedno. Tako da. Torej za vinsko prihodnost ni bojazni. Ne, dokler bodo pivci, dokler bomo uživali v vinu, se družili s prijatelji ob kozarcu vina, ni bojazni. Kakšni pa so vajni načrti za naprej? Ti si že omenila samo gor. Svetovno evropsko prvenstvo, preživeti življenje, da bi nekaj prav dejansko tako izpostavljali. Jaz se že fokusiram na Trgatev, ker bo kmalu tu že. Tako da imamo... Ja, to hitro pride. Tako da imamo veliko novih idej in projektov glede Šipona, tudi ostalih sort. Tako da komaj čakam, da se realizira. Trgatev je tako posebno obdobje, je stresno, je veliko adrenalina, ampak res uživam v tem. Verjetno pa nimaš nekaj časa zase takrat. Ne, nimam časa. Ampak to je normalno, tako da.
Kdaj pa si vzameš čas zase, da se sprostiš, kaj je zate sprostitev? Rada potujem, tako da po trgatvi, trgatev se začne tam avgusta, pa vse traja do decembra, tako da ponavadi januarja grem nekam na dopust, da se sprostim in pač vzamem čas za sebe. Zate je tek in Narava. narava. Ja, hribi, tek, morje, vse. Ja, hvala vam za tale čudovit pogovor. Na zdravje, na nove letnike, na trgatev, na potovanja in veliko uspehov želim. Hvala. Čim. Čim.